S tem dnem, zdaj je ko jura polnoči, kakšna minuta čez, sta vstopila v nov dan, v katerem sta prvi dan mož in žena in upam, da bo vajno življenje v bodoče zares srečno, zdravo, polno spoštovanja, skratka, da bi se zares imela rada in se spoštovala, kajti samo tako prosta premagala kakšno obirico, če se kdaj na vajnem življenju pojavi. Torej, veliko sreče, zdravja, veselja, vam želimo vsi tukaj prisotni. Yeah.